Eli, pozdrav. Tukaj le pred sabo imam eno krasno, tudi zelo odporno, trpežno trajnico. To je vinka ali navadni zimzelen. Kaj počne ta rastlina? Pravzaprav se hitro razrašča na vse konce. Kot vidite, tvori dolge poganke, ki se potem ob stiku zemljo hitro zakoreninijo. In seveda tvorijo mlade rastlinice. Te pa potem s časoma prekrijejo čisto celotno površino, krijajo s temi temnimi, pa tudi vedno zelenimi listi, tako da dobimo ene krasne, zelo lepe trpežne preproge. Kaj je pomembno pri sajenju zimzelena? Predvsem to, da poskrbimo, da res najprej izkoreninimo oziroma očistimo tla vseh trajnih plevelov, kajti ti nam kasneje lahko povzročajo veliko težav in težko potem obnavljamo take nasade oziroma jih vzdržujemo. Kam pa posadimo to vrsto? Primerno je tako za sončne kot senčne lege, tako da tu ni nobenega problema. Edino pomembno je le, da v tleh ne zastaja voda. Tako da je tudi naša avtohtona vrsta, tako da je prilagojena na naše klimatske razmere. Če želimo, jo lahko sicer takole zgodaj spomladi nekoliko postrižemo, prikrajšamo. Lepo zacveti v vijolično-modri barvi, poznamo pa tudi nekoliko bolj rdečkaste cvetove in pa tukaj imam en sicer porezan primer tudi snežno-belimi cvetovi, tako da si lahko ustvarjamo tudi različne kombinacije.